Dragi učenci, ker šola spet poteka na daljavo, se bomo spet družili malce takole preko videoposnetkov, prebrali kakšno pravljico, se pogovarjali o kakšni zanimivi temi in danes začenjamo s pravljico. To je pravljica iz založbe Morfem, avtorice Helene Kraljič, z ilustracijami Polone Lovšilj, ki mi jo je dovolila, da jo preberem in posnamem, ker gospa Helena, ki je avtorica, pa bomo videli, o čem govori. Kakor vidite, je taka lepa jesenska naslovnica in bomo pogledali, če res govori o jabolkih, tako kot nam pove tale naslov. Naslov pa je: jabolka so najboljša, ko jih zmanjka. Aleš je bil razigran fant. Rad je plezal po drevesih, rad je tekal za metulji, rad je brcal žogo in nikakor ni rad bral. Aleš, poglej, kupila sem ti novo knjigo, mu je veselo povedala mami. Raje bi mi kupila novo žogo, je godrnjal Aleš. Žog imaš že 7, tudi knjig imam že dovolj. Ampak vsaka knjiga je drugačna, tudi žoga je vsaka drugačna. Očka, kam gre sonce po noči, je hotel vedeti Aleš. Očka je vzel z knjižne police knjigo in začel brati. Zemlja se vrti okoli svoje osi, zato je ena stran zemlje včasih obrnjena proti soncu in takrat je na tisti strani dan. Na druga stran zemlje, ki je obrnjena stran od sonca, igrat se grem z avtomobilčki, ga je prekinil Aleš. Oče je bil razočaran. Tako ne boš nikoli nič znal. Aleš je zamahnil z roko. Ni mi mar. Čez nekaj dni je prišla na obisk sestrična Anita. Ustavila se je pred veliko knjižno polico in z občudovanjem rekla: "Wow, koliko knjig imaš, Aleš. Res si lahko vesel." "Ne potrebujem jih. Ne spodobi se, da bi fantje brali. Vse lahko vzameš," je brezbrižno rekel Aleš. Aniti so se zasvetile oči. Pogledala je Aleševo mami. Ta je sina vprašala: "Res hočeš dati vse knjige, Aniti?" "Ja," je važno odgovoril Aleš. "Ne bom jih bral. V njih so same neumnosti." Aleševa mama je vprašujoče pogledala moža. Ta je le skremžil ustnice. "Obupal sem. Prinesi škatle. Kar naj Anita knjige odnese domov. Jih bo vsaj nekdo prebral." Aniti so od veselja zažarele oči. Srce ji je zaigralo in 3 velike škatle je hitro odnesla na kolo in se odpeljala domov. Še vedno ni verjela, da je imela tako srečo. Doma se je usedla na preprogo in pregledovala svoje bogastvo. Knjiga o vesolju, knjiga o zgodovini, knjiga o živalih, roman o ukradenem medaljonu, knjiga o pravličnih bitjih, roman o pobeglem čarovniku. Še preden je vse knjige zložila na svojo polico, se je ulegla na posteljo in začela brati. Aleš pa je plezal po drevesih, tekal za metulji in brcal žogo. Knjig ni pogrešal. Pravzaprav mu je bilo všeč, da jih ni več imel, saj mu zdaj nihče več ni težil z branjem. Alešu je bila všeč sošolka Žana. Veliko se je smukal okoli nje in bil je prepričan, da je tudi on všeč njej. Dokler ga učiteljica slovenščine ni nekega dne poklicala k tabli, da nekaj prebere. Aleš je začel brati. Črke je tako nespretno vlekel, da prebranega ni nihče razumel. "Učiteljica, bi lahko prebral kdo drug? Nič ga ne razumem," je zaslišal prošnjo. Aleš je dvignil pogled in se srečal z Žanjimi očmi. Ni vedel, kaj naj razbere iz njenega pogleda. Posmeh, zaničevanje, morda celo oboje.
Ta dan je bil najbolj grozen v njegovem življenju. Osramotil se je. Pred celim razredom. Pred Žano. Takoj po pouku je stekel domov k knjižni polici. Bila je prazna. Mami, se je drl. Mami, kje so knjige? Mami je začudeno pogledala. In kaj bi počel z njimi? Bral bi, je rekel Aleš. Ker si z mami ni mogel nič pomagati, je stekel k očetu v pisarno. Svoje knjige hočem nazaj, je tulil. Oče je presenečen odvignil pogled. In kaj bi počel z njimi? Bral bi, se je spet zadrl Aleš. A tako, jabolka so najboljša, ko jih zmanjka, kaj ne? Je zamrmral oče in se zakopal nazaj v goro papirja. Aleš je živčno hodil po hiši. Kmalu se je odločil, ka niti grem, ona ima moje knjige. A Anita knjig ni želela vrniti. Kar se da, se v zlato jamo zakopa, je cepetala, ko je Aleš ustrajal, da so knjige njegove in naj mu jih takoj vrne. Še dobro, da je hrup privalil Anitino mami. Kaj pa je z vama? Takoj nehajte kričati, je zahtevala. Anita mi noče vrniti knjig, se je priteževal Aleš. Ja, ker si mi jih dal, se je branila Anita. Anita, je spravljivo rekla Anitina mami. Naj si Aleš izbere eno knjigo. Ko jo bo prebral, ti jo bo prinesel nazaj. Oh, prav, je popustila Anita in uporniško dala roke v bok. Če mi jo boš res vrnil, Aleš je pokimal, vzel najdebelejšo knjigo in odhitel domov. Aleš je bral vsak dan bolje in z večjim navdušenjem. Kmalu je spet odšel k Aniti. Knjigo sem že prebral, si lahko izposodim še kakšno? Jo je vprašal. Anita je pokimala. Aleš je izbral knjigo in se dobre volje ter žvižgajoč odpeljal nazaj domov. Aleševa starša sta nemo opazovala spremembo. Nič nista upala vprašati, da ne bi česa pokvarila. A bila sta vesela, da sta sina videla s knjigo v roki. Aleš je bral in bral in si pri Aniti sposodil še veliko knjig. Kmalu je ugotovil, da je njegova knjižna polica spet polna. Ni ga zanimalo, kdo je poskrbel za to. Bil je vesel, da bo lahko spoznaval različne svetove, ki se skrivajo med platnicami. Alešu je bila Žana še vedno všeč. Žana pa se je od tistega neljubega dogodka z branjem držala bolj stran od njega. Dokler ga učiteljica slovenščine ni nekega dne spet poklicala k tabli, da nekaj prebere. Aleš je začel brati. Bral je lepo in povezano. Ko ga je učiteljica ustavila, da bi bral še kdo drug, je Aleš zaslišal prošnjo. Učiteljica, bi nam lahko Aleš prebral do konca? Aleš je dvignil pogled in se srečal z Žaninimi očmi. Zdaj je vedel, kaj lahko razbere iz njenega pogleda. Ponos, naklonjenost, morda celo oboje. Aleš je ostal razigran fant. Rad je plezal po drevesih, rad je tekel za metulji, rad je brcal žogo in vsekakor je rad bral. No, zdaj smo že ugotovili, da v resnici tale slikanica ne govori o jabolkih, kot je tale tukaj, ampak govori o tem, da je fino ceniti stvari, ki jih imamo, še preden jih izgubimo. Ampak ponavadi ni tako, ne? Zdaj le, naprimer, ko smo ob določene stvari, naprimer, nimamo možnosti iti na kavo s prijatelji, ne moramo iti v šolo,
se nam vsem po teh stvarih kar malo kolca, a ne? Ko bomo pa nazaj v šoli, se bomo pa že zmrdovali, ker se nam ne bo dal hoditi. Jabolka so najboljša, ko jih zmanjka, je torej pregovor. Pregovor, ki govori o tem, da stvari ceniš najbolj takrat, ko jih nimaš več, ko jih izgubiš. Aleš v tem primeru je izgubil pač vse svoje knjige. Zakaj? Ker se je delal norca iz tega, da mu jih mami kup, ker jih ni hotel brati, ker mu je bilo branje čisto brez veze. Ampak ta neljubi dogodek s šolko ga je spodbudil, da bi začel brati, da bi se v tem izboljšil, da se ne bi več usramotil pred razredom in ko je hotel brati, knjig ni bilo več. Zdaj na tej točki se bomo mogoče samo še mečkam pogovorili o tem, da ni vedno prav, da se slabo počutimo, če nam ena stvar ne gre. Prav je, da se je slabo počutil Aleš, ker on je slabo bral zaradi tega, ker ni hotel brati, ker pač ni dovolj vadil, ker se mu je to zdelo vse brez veze in posledično mu ni šlo. Če pa se ti trudiš in z neko stvarjo res ukvarjaš, pa vseeno ne gre, ni nič hudega. Nismo vsi za vse. In čist prav je, tudi če kdo mogoče malo slabš bere, če se je potrudil za to, pa na drugi strani boljš rišen, recimo, a ne? Eni so športniki, boljši, eni so glasbeniki, nismo vsi za vse, važno pa je, da se za stvari potrudimo. Zdaj, že naslov te slikanice je pregovor, v njej pa se skriva še en pregovor in sicer, kar se da, se v zlato jamo zakopa. To spet ne pomeni dobesedno to, kar reče, a ne, ta stavek, ta pregovor, nihče ne, ni Alešovih knjig zakopal v dejansko zlato jamo, ampak to pomeni, da kar nekomu podariš, ne moreš zahtevati nazaj. Se pravi, Aleš je niti knjige odstopil, jih podaril in ne more zdaj, ker se je premislil, zahtevati, da mu jih da nazaj. To se pač ne dela. Zdaj se bomo mi še malo pogovorili o pregovorih in vam jih bom jaz nekaj povedala, potem pa vi premislite, pa mi jih napište še ene par, pa pošljete lahko kar na mail. Tisti, ki pa znate pisati, pa napište na list papirja, pa lahko poslikate in pošljete. En pregovor, na primer, je še, kdor drugemu jamo koplje, sam vanjo pade. Kaj to pomeni? Da ko ti nekomu hočeš slabo, se zna zgoditi, da se bo to slabo ravno tep naredil. Pa recimo, kdor visoko leta, nizko pade, to pomeni, da bolj se nosiš, bolj si važen, bolj te bo življenje na koncu prizemljilo. A poznamo še kakšen pregovor? Kar premislite, naredite domačo nalogo, pa mi pošljite. Se vidimo v naslednjem videu, pa upam, da ste zdravi, pa da se imate kukar tako fajn.